Drage ljubiteljice in spoštovani ljubitelji futsala, prisrčno pozdravljeni, vračamo se s četrtfinalnimi tekmami pokala Terme Olimia. Pogledali si bomo vse zadetke in ključne trenutke prvih tekem, skočili pa bomo še na zaostalo tekmo prve lige v Tolminu, je bil na sporedu posoški derbi. V žogi spominov nam bo Slaviša Goranović povedal, kako je z Gorico osvojil naslov državnega prvaka. Medtem ko smo se v rubriki posvečeni našim nogometašem na tujem pogovarjali z Gregorjem Frumnom. A kar lepo po vrsti zavežite vezalke, sledi rubrika Aktualno. Slovenski sodniki in njihovo vodstvo so v tem tednu dobili še eno potrditev dobrega dela. Nadaljuje se namreč Liga prvakov, Silvo Borošak bo kontrolor sojenja v Lizboni, medtem ko si je čast delivca pravice na Češkem izboril Dejan Nikolič Koprivec. Ko sem dobil klic, povabilo na ta turnir, na Češko, sem ga bil res izredno vesel. Vem, da je to nek plod daljšega dela sojenja in ena velika nagrada v bistvu za mene osebno. Dejan je že vrsto let med boljšimi slovenskimi sodniki. Pravico je delil že na pomembnih reprezentančnih in klubskih obračunih, njegova pot pa se je začela precej naključno. Enkrat čisto slučajno sem pa videl oglas v enem časopisu, da se išče nogometne sodnike. Sem rekel, Madonna, se meni je fuzbal ja všeč, dajmo probati, da vidim, kako to zgleda. V bistvu iz nič. Čist tako me je spreletel to, da bi lahko to probal. Še vedno ima v rokah tudi primat z tekme prve slovenske futsal lige, ko ga je z tribun gledalo 2000 navijačev na obračunu Bronxov in Izole. Na mestu je ob tej priložnosti bilo vprašanje, katera dvorana mu je najljubša. Jaz mislim, da si sodnik sam ustvari, bom rekel, lahke terene pa težke terene. Verjetno sodniku ni lahko soditi v nekateri dvorani, ki je imel mogoče v preteklosti kakšno težavo. Ravno obratno je pa mu zelo dober je to kakšno dvorano, ki pa je, ne vem, lepo sprejet, ni imel nikoli težav. Tako da sam nimam najboljše, pa niti najslabše dvorane. No. A še preden stopi pred publiko in med igralce, ima svoj ritual priprav. Ko se pride v slačilnico, okay, poleg pregleda, v kakšnih dresih bodo igrali igralci, da se potem tudi sam znaš pravilno obleči, ne. Je pa tudi seveda obvezni sestavni del piščalka in kartoni, en svinčnik, da si potem zabeležeš in kovanc, kdo bo dobil žreb. To pa mislim, da kar enih parkrat pogledam, preden grem na samo igrišče, a so na mesto. Tako bo tudi tokrat na Češkem, morebitnem vrhuncu kariere, čeprav... Ja, zanimivo vprašanje. Jaz upam, da ne, no. Ampak je pa to, kako sem že rekel, ena lepa nagrada za neko preteklo delo. Upam pa, da še ni to čist vrhuncija. Pa srečno in se vidimo ponovno na slovenskih parketih. Po odigrani zaostali tekmi tretjega kola med Puntarjem in Oplastom je prišlo do manjših sprememb na lestvici. Uporniki so skupaj z rivali iz Posočja na tretjem mestu in bi v tem trenutku prišli v končnico. So pa Kobaridci na dobri poti, da se uvrstijo na zaključni turnir pokala Terme Olimia. Na prvi tekmi so visoko ugnali Bronxe, prav tako je Dobovec pivovarna Kozev premagal Litijo. Štajerski derbi je 5-1 pripadel Sevnici, dvoboj ekip, ki ne nastopata ne v prvi, ne v drugi ligi Tržiča in Ptuja pa so dobili Gorenci. Preden pa si ogledamo štiri tekme pokala Terme Olimia, skok na tolminski parket, kjer se je igrala zaostala tekma tretjega kola prve slovenske futsal lige. Oplast je na srečanje prišel zmago proti Dobovcu, Puntar je edini poraz v prvenstvu doživel ravno proti Kozlom. Prvi del igre je bil nekoliko zaspan, skrivnosti med ekipama, ki se poznata, v detajle ni.
Rumeni in rdeči so nanizali nekaj pol prilik, a v nobeni od teh se 200 gledalcev ni veselilo. Prvo pravo parado je zabeležil Logar, Lenarčič je bil osamljen, na levi Puntarjev čuvaj mreže pa se ni dal. Ob naslednjem strelu tokrat je poskusil Fratina, pa mu ni bilo treba posredovati. Ma ja, prvi polčas smo imeli bojne prilike, tako eni kot drugi. V drugem polčasu pa ne vem, no, malo te stajce igra razživela po našem golu, tako da mi smo potem tekmo pripeljali mirno do konca še z enim golom. Mislim, da smo bili pa definitivno boljši nasprotnik, kar se pa mojih obramb tiče, pa se pač moram pohvaliti celo ekipo, ker vsi smo garali za ta uspeh, za to zmago, da se pač priključimo na vrhu. Ne? Prvi polčas bom rekel, da smo imeli nekoliko več inicijative, nekoliko več pobude, tudi nekaj več priložnosti, ekipe se zelo dobro poznate, poznamo mi njih, oni nas, tako da neke tople vode ne moramo zmišljati. Ne? Mi nismo zadel, bom rekel, oni so z dveh naših napak realizirali in tako je. Čestitam za zmago. Pa se morda malce ponesla ta visoka zmaga proti Dobovcu? Ma, mislim, da ne, visoka zmaga. Ne bi rekel, da je bila visoka proti Dobovcu, pač 3-0 je 3-0. Vedeli smo, da bo težka tekma. Ne glede na to, kakšno igralsko zasedbo imaš proti Puntarju, je, do zdaj je bila zmeri in tudi v prihodnje bo zmeri težko. Tako da mislim, da ni bil to razlog. No. Mogoče malo pomankanje koncentracije v določenih momentih, sploh pri realizaciji. In, če ne daš, dobiš, tako je. Oplast je v zadnjih minutah potegnil vratarja iz gola, kar pa ni prineslo spremembe rezultata. Tokratni posoški derbi so si prisvojili Uporniki. Dva dneva kasneje je Oplast igral še pokalno tekmo, odšli so na Škofije k Bronxom, ki se bodo radi spominjali prvenstvene tekme, ko so v Kobaridu iztržili svojo prvo točko sezone. To pot je bila zgodba povsem drugačna, tako silovito Oplast že dolgo ni začel, eden boljših na parketu Širok je ukradel žogo, prvi strel mu je vratar Tominec še branil, pri drugem pa je moral kloniti, pisala se je druga minuta. Obramba rumeno-modrih je bila slabo postavljena, 5 sekund pred drugo minuto je na 2-0 povišal kapetan Soldat. Slabih 40 sekund kasneje še en udarec, ko strle z razdalje in uvodno visoko vodstvo je bilo tu. Skratka, rešili ste tekmo v prvih 3 minutah, 2,5 pravzaprav in potem ste enostavno kontrolirali in povišali prednost, tako da ste praktično že v Final Fouru. Ja, nič ni še, ne bomo rekli, da smo že, to je prvi polčas, smo dali skozi z odliko, ne, zadeli smo, kar smo imeli in to je to, da nas je pripeljalo do takega rezultata. Na žalost so te prvi tri zadetki nas čist vrgli iz tira, mogoče en faul, ki na ga niso piskali, tri igralci so takrat nehali igrati in to je bilo to. To je ena šola za to mlado ekipo, ki pridobiva šele izkušnje. Ja, očitno smo preveč želeli. Imeli smo pozitiven rezultat v ligi z njimi in smo upali, da mogoče bi lahko kaj podelili. Na žalost jim nismo mogli. Za Oplast je zaigrala tudi nova okrepitev skupin. Slednji je v 15. minuti imel na nogi povišanje na 6-0. Bronxi so najlepšo priliko zapravili preko Felde, okvir vrat je rešil Bratiča. Kljub temu, da so vedeli, da ta večer rezultata ne bodo spremenili, so Bronxi še napadali, a na odmor odšli z visokim zaostankom. Po prihodu iz slačilnice je Oplast nekoliko upočasnil in igral na protinapade. Povišala bi lahko Širok in Kusterle, a se je v vratih izkazal mladi Skutelj. Drugo vratnico za gostitelje je zatresel kapetan Zajc, na to pa je šestico v 35. minuti postavil Lenarčič svojim drugim golom na tekmi. Za vroče zaključne minute je poskrbel Skutelj. Z drsečim štartom je položil štiha, prijel svoj drugi rumeni karton in moral z parketa. Potezo je z 10 metrov kaznoval kar vratar Oplasta Krivec.
Lelučaj stran od mesta, kjer danes opravlja svoj frizerski posel, je Slaviša Goranović leta 2008 doživel enega od naslovov državnega prvaka. Po nekaj neuspelih poskusih je Gorica sestavila ekipo, ki se je v finalu pomirila z Litijo. Smo pa definitivno v tistem obdobju dominirali na slovenski sceni futsala in smo bili neka kvaliteta, lahko bi temu tako rekli. Ne? In mislim, da tista tretja, mislim, tiste tekme, ne, se pravi finale, ne, finale proti Litiji, smo nekako odigrali malo bolj zrelo, bolj nekako izkušeno. Ne? Predvsem, ker je bilo dosti govora, ne, o tej naši nizki obrambi, katere se je to začinilo, pa vse skup in tudi neki medijski dvoboj se je vrtel okoli tega, kako smo mi parkirali tisti avtobus pred gol, ne, pred naš gol. Ne. Definitivno smo pa bili dosti bolj zreli v tistem obdobju in smo pokazali neko kvaliteto in smo z neko nizko obrambo nekako rasli iz tekme v tekmo. Po prvih dveh tekmah, ki so jih v boju za prvo mesto Novogoričani dobili, je prišla tretja, a zanimivo Goranović živčnosti ni čutil ravno nasprotno. Čutilo se tudi malo neke sproščenosti, jaz moram priznati, da jaz nisem imel nekih težav, takrat nisem čutil tako nek silni pritisk. Se spomnim, da tisti dan sem se tudi ukvarjal z izdelavo tistega avtobusa, katerega smo potem se mi zapeljali, tako da to ni nekako primerno na tem nivoju, da par ur pred tekmo barvaš in sestavlja skup nek karton. Ni bilo pričakovati, da bi se eni ali drugi prehitro odprli. Slaviša pa je imel na nogi eno najlepših prilik prvega dela, izkazal se je Tokič. Vrhunska priložnost, vse smo naredili pravilno, tudi moj strel je bil zelo, zelo dober, zelo vrhunski, ma na koncu se pravi, ne, golmani so odločali, Darko Tokič, potem mislim, drugo leto je potem z Igorjem Sredkom je prišel v Gorico igrati isto Evropo naprej, tako da definitivno se je to tudi kazalo in Darko je pustil en del noge malo zraven sebe, tako da... Vratarja sta bila na to odločilna tudi pri strelih 6 metrov. Zmaga je odšla v Gorico, Litija pa je nakazala, da je prihodnost njena. Tako, to je bila mlada ekipa Litije, ne? To se je kazalo, kako bi temu rekli, seveda, Igor je imel takrat še lase, Gape je imel še takrat tisto, še svetlo kožo, ni bil tako zapečen, kot je dan danes. Ne? A so tokrat morali priznati premoč izkušnjam, ob slavju pa je zanimivo Slaviša staknil poškodbo. Smo proslavljali in ob enem nekem plesu se spomnim, da sem si nekako z nekim breakdanceom, točno dobro ne moram spomniti, sam vem, da mi je se spodrsalo in sem si raztegnil in sem samo slišal tak, ne? In tista zadeva me je pol spremljala, še nekaj 2 meseca sem čutil to poškodbo, se pravi ta zadnja loža se je nekako malo raztegala, napočila, ne vem, kako se je to zgodilo. V vsakem primeru, takrat sem bil prvič resno poškodovan. Tudi to se zgodi, na srečo pa je bila kasneje težava pozdravljena. Vabimo vas, da si tretjo tekmo finala državnega prvenstva leta 2008 med Gorico in Litijo še enkrat ogledate v četrtek na 3x2futsal.si. Pokal je poskrbel za derbi prve in druge ekipe prvenstva. Moštvi sta se že pomerili v Litiji, tokrat je bil čas za gostovanje v Rogaški Slatini. V 3. minuti atrakcija za polno dvorano po odbiti žogi je Mordej poskusil škarjicami. Zgrešil, a požel aplavz 250 glave množice. V 5. minuti je Simeunović svojo hitro igro nog iztiril Hasenbegovića in vprašal Puškarja, kam naj strelja. Mači kašelj za Mileta, Dobovec pivovarna Kozel je povedel. 5 minut se ni zgodilo nič, nato pa podvojitev vodstva. Obramba je pozabila na Marota, našel pa ga je kdo drug kot Simeunović. Puškar le ni spustil vseh strelov v gol, imel je kar precej dela, Litijane pa je v igro vrnil Hasanbegović v 12. minuti. 2-1 za varovance Tomija Horvata, ki niso dvigovali bele zastave. Če bi jo Malogorski zakuhal, bi lahko videli izenačenje, vendar je bila kakovost na strani Dobovca. 2 podaji in strel z razdalje v 14. minuti 3-1, tokrat Kroflič. Polčas se je zaključil z vzdihom publike ob udarcu Mordeja.
ki je bil na to v vlogi podajalca do Kuglerja, slednji pa v mrežo ni pospravil 100-odstotne prilike. V drugem delu se je razigral Vojsk, Luna Park je odpeljal Totoškoviča, žoga mu je padla na levico in rezultat je bil 4-1. V nadaljevanju je Vojsk zadel še trikrat. Prvič 3 minute kasneje, tokrat z večje razdalje. Dobovec je zadeval v razmiku 4 minut v 28. je ritem držal Mordej, še pred tem pa je Litiji uspelo znižati. V srčju kazanskega prostora je bil Jandrić hitrejši od Simeunoviča. Litiji se je poznala odsotnost poškodovanega vrhovca, v moštvu pa ni bilo niti ručne. Dobovec pa je kar mlil naprej. Kot omenjeno je Mordej povišal na teniških 6-2. Do konca obračuna smo videli še 2 gola, oba po zaslugi Vojska. Prvega je dosegel s prekinitve, Puškar ni imel nobene možnosti pri tej bombi z bližine. Še pred piko na i je Vojsk zatresel okvir vrat, potem pa z 10 metrov poslal žogo, sami poglejte kam. Ogromna prednost za Dobovec, ki je z nogo in pol že na zaključnem turnirju četverice. V štajerski prestolnici je bil v dvorani Tabor na sporedu regijski obračun. V vlogi gostov so v vijolično mesto pripotovali Sevničani. Po prekršku nad klincem v 4. minuti, storil ga je Grigič, je Fideršek našel nemogočo luknjo med nogama Govekarja in prvi gol je bil tu. Sevničani so lani v pokalu prišli do samega konca, tokrat niso želeli obstati v četrtini. V 6. minuti so se odrhnili, po slabem izbijanju je rezultat poravnal Kurtič. V ekipi rumenih smo tokrat videli tudi nekdanjega mladega reprezentanta Šketa, med najbolj aktivnimi pa je bil ponovno Vrabel. Ortar je imel kar nekaj dela, vendar ga je obramba vse prevečkrat pustila na cedilu. Podobno je bilo v 14. minuti, Fideršek je iz nadzora pustil nečemra, slednji je v zadnjem obdobju strelsko razpoložen, praznega gola seveda ni zgrešil. Z dvojno obrambo se je pred odmorom izkazal tudi nekdanji član Mariborčanov Govekar, ki je ob izdatni pomoči Prečke ostal v nadaljevanju tekme nepremagan. V drugem delu se je slog igre nadaljeval, Sevnica je imela pobudo, obetalo se je več dela za Ortarja, nečemer je za lase zgrešil 3. gol, z podobne pozicije pa ni bil uspešen niti veteran Kurtič. Vse do 35. minute je ostalo 2-1, na kar je Govekar izkoristil protinapad ter pod prečko matiral Ortarja. Sevnica je znala izkoristiti napake rumenih in padla sta še 2 gola. Večji del zaslug za četrtega ima Krnc, ki je z težkega položaja našel samega Škoriča. Pred zadnjim golom še akcija Kurtiča, lahko bi poskrbel za zadetek kola, a mu je Fideršek preprečil veselje. Je pa zato petarda odjeknila v zadnji minuti, s protinapada je bil ponovno uspešen Škorič. Še pred enim tednom je bil predstavnik Slovencev v tujini, zdaj pa je zaradi poškodbe in spleta okoliščin Gregor Frumen zapustil italijanskega drugoligaša Salinis in prišel pozdraviti svoje težave v domovino. Pa dobro, v končni fazi sem se odločil, da prekinem pogodbo. V klubu so me hteli na vsak način zadržati, ampak v nekem določenem trenutku se je nabralo malo preveč nekaterih stvari, ki so me vnesne med izvajanjem same terapije zmotle in se je nabralo v določenem trenutku preveč in štel v tistem trenutku prekiniti na vsak način. Hteli so me zadržati, oni na vsak način, ampak sem spravil pri svojem. Priprave na novo sezono so bile odlične, v klubu so bili zadovoljni, potem pa je prišla nesrečna poškodba. Do kontakta z svojim igralcem v bistvu sem dobil za kolenom udarec v piščal. Naredil se je nenormalno velik hematom, ki se je pol razvlekel čez vso nogo. Isto, to je bilo grozno. No. Nismo mogli verjeti, kaj se dogaja. Ne.
to je bilo, niso vedeli, kaj bi so naj z mano naredili, ali naj pošljajo na terapije, ali bo mogli kirurško odstraniti, bili so tudi sami pod stresom, zdaj kaj narediti, ne? Kaj me bo prej vrnilo nazaj, na koncu so se odločili, da mi plačajo terapije pri priznanemu doktoru, zelo priznanemu doktoru bistvo, ampak na koncu vseeno še ni dalo takih rezultatov, kot bi moglo dati. Ne? Zdaj je doma, a na tujino ni obupal. Določene ponudbe že zdaj imam, ampak še koleno, valjna noga še ni ok. Pogovarjam se z dotičnimi osebami, imam določene ponudbe. Tako da glede tega, no hvala Bogu, sem se bal, da mogoče zdaj po tej moje odločitvi ne bo nič konkretnega za prihodnost, ampak glede na to, kako se zdaj stvari odvijajo, mislim, da ni problema. O izkušnji na tujem pa bi mlajšim svetoval. Mislim, zelo pozitivno, no, zelo pozitivno. Vidiš, kako so klubi, vidiš, na kakem nivoju, če lahko igraš, ali moreš igrati. Mislim, zakaj pa ne, jaz bi vsakemu svetoval, če le dobi priložnost, da gre, da sproba, da vidi izkušnjo in potem pač sami tudi vizijo, če se najde v tej zgodbi. Ne? Jaz sem se definitivno najdel, dokler je bilo vse ok, je bilo ok, ko prišlo preko določene meje, sem rekel, da je zapa dovolj. Poglejmo, kako so nastopili preostali naši. Kristjan Čujec za voljo poškodbe ni igral, Dejan Bizjak je bil visoko 7-0 poražen. Prav tako pa so ostali brez točk člani Adriatike, Melink, Štendler in Rosič ter Palmanove, Murde in Božič. Derbi na Hrvaškem se je končal zmagoslavjem Fetiča. Drugoligaš Podpičan je bil prost, Histrija pa svojo tekmo igral v četrtek. Za konec smo pustili še poslastico iz Tržiča, kjer se je na tekmi domačinov in Ptuja zbralo 400 gledalcev. Ekipi sicer ne nastopata v prvi ali drugi ligi, a sta začeli na polno. Na krilih podpore domačih navijačev je Tržič Semago povedel v 3. minuti, zadel je Valjavec. Sodnika sta pustila, da je igra tekla, srečanje je potekalo po željah domačinov vse do 6. minute. Sprva sta lepo akcijo uprizorila Pavko in Vindiš, nato pa iz bistveno manj nevarne akcije izenačenje. Zopet je bil pri žogi Vindiš, izgledalo je, da je akcije že konec, potem pa se je do žoge prikopal Hebar ter poravnal na 1-1. 8. minuta je bila čas za ponovno vodstvo domačih. Motor Babič je podajal, Račman pa toliko zmedel vratarja, da ni uspel posredovati. Svetlomodri so imeli novo prednost. Ja, jaz sem vesel, da smo tole zmago danes osvojili, sicer nas čaka še povratna tekma na Ptuju. Tekma bo sigurno težka, ker so že fanti danes Ptuja pokazali, da znajo dober futsal igrati, ne glede na to, da so v 21 kategoriji, so se napomerno kosali z našimi fanti. Rezultat bi bil tudi lahko kontraobrnen, to da mi smo s igralcem več uspeli dati gol, oni ga nažalost niso uspeli dati oziroma na naše veselje. Imeli so super golmana, sudija je pustil, pač sodnik je pustil grobo igro. Nismo imeli kaj, mi smo tudi mogli iti grobo igro. Čestitov bi obem ekipam, predvsem pa naši ekipi, pa vsem organizatorjem, ki so to organizirali. To se ne zgodi vsakič klele v naši občini, pa čestitke tudi Semago, tukaj nam je omogočil, da sploh prijemo do četrtfinala. Sem razočaran nad rezultatom. Priložnosti za drugi rezultat je bilo ogromno. Sodnika sta res pustila zelo trdo igro, bom rekel, ampak vsekakor nimam proti samo svojeno čisto nič. Na Ptujevo sigurno zelo vroče, navijačem obeh ekip res iskrene čestitke, bilo je lepo vzdušje, lepo je bilo to danes biti tukaj. Na obeh straneh sta se do konca tresla okvirja vrat. Tržič je bil prvi, ki je zapretil pred povišanjem na 3-1, za katerega je še drugič poskrbil Babič in popeljal domačo dvorano v deliri. Ptuj bi lahko dobil še boljše izhodišče pred drugo tekmo, vendar je Hebar naciljal prečko. Konec tedna je na sporedu 7. kolo, Puntar pričakuje Litijo, Remax Maribor odhaja na Škofije. Velike Lašče bodo odšle v Rogaško, Slatino, Ekstrem pa bo pred svojimi gledalci gostil Sevnico. Daleč na vzhod bo za zaključek potoval Oplast. In tudi to je za ta teden vse, se vidimo naslednji torek.